Zdravo, živijo. Pozdravljeni na današnjem webinarju, kjer vam bomo prvič predstavili naš nov produkt, BI za majhna in srednja podjetja. Še bolj pa sem vesel, da bomo lahko danes tudi predstavili naše novo partnerstvo, to je s podjetjem Normasoft, katerega direktor bo tudi moj današnji sogovornik. Tako da kar lepo pozdravljam Gorazda Frica, torej direktorja podjetja Normasoft, ki bo kasneje tudi malenkost več povedal o samem sodelovanju in pa kako smo prišli do tega sodelovanja, torej in nasploh pač malo o njegovi ERP rešitvi Calculus 4. Gorazd, živijo. Zdravo, pozdravljam vse v imenu vseh Normašev. Živijo. Z nama bo danes tudi Aljoša Železnov, ki je naš operativni direktor v podjetju B2BI, ki bo pa malce kasneje predstavil v bistvu, kako ta produkt sploh izgleda, kako ga uporabljati in kako najbolj preprosto priti do informacij, katere v bistvu lahko z tem produktom dostopate. Aljoša, živijo tudi tebi. Živijo, se že veselim. Ja. Tako kot je Gorazd uvodoma povedal, je pozdravil vse, kako si rekel? Normaše. Normaše. Ja. Odlično. Jaz pa pozdravljam torej poleg vseh, ki že uporabljate Calculus 4, rešitev, tudi tiste, ki morda to še niste, pa morda razmišljate o temu, ali pa tiste, kateri nam v bistvu redno sledite, pa želite zvedeti malo več, kaj ponujamo na našem trgu. Tako da, evo, ponovno živijo vsem. In zdaj gremo pa kar pogledati, kako bo današnja predstavitev potekala. To se pravi, na začetku se malo predstavimo, da vidimo, kdo je B2BI, kdo je Normasoft, kaj en in drugi ponujamo. Potem, kaj je poslovna analitika, kaj dobrega prinaša, kaj s temi poročili oziroma s tem produktom konec koncev tudi vsak od vas lahko dobi. Potem bo demo prezentacija poročil, bomo šli skozi posamezne module poročil in kaj vse lahko trenutno že gledate v temu produktu. In pa na koncu še en tak zaključek, pa da pogledamo v bistvu, kako to sodelovanje pripelje dejansko do izvedbe. Torej, kot sem že rekel, predstavitev najprej našega podjetja, smo B2BI, podjetje, ki se ukvarja s celovito vpeljavo poslovne inteligence v podjetja. Ukvarjamo se z razvojem podatkovnih skladišč. Danes se tukaj vrše tudi podatkovno-analitična platforma Fabric, katere eden izmed implementatorjev smo na slovenskem tržišču. Potem razvijamo BI sisteme, to je ta del tudi, katerega v bistvu en del bomo danes lahko zelo dobro videli, to je ta del vizualizacij in pa modelov, da poročila učinkovito delujejo. Potem seveda napredna analitika, kamor spadajo napovedovanje, umetna inteligenca, strojno učenje in pa internet stvari. To je tudi ta tema, ki je v zadnjem obdobju nekako najbolj na površju in jo vsi radi spremljamo, ker je v bistvu skoraj na vsakem koraku, ko odpremo neko novico, nekaj umetne inteligencije, ne? Potem pa še zadnji segment naš, razvoj analitičnih kompetenc, to se pravi, želimo razvijati z vami vaša znanja in razvijati vaše zaposlene v podjetju, da v bistvu lahko sami nagrajujete poročila in uporabljate se pravi, napredne tehnologije za analizo vaših podatkov. Kdo smo? Torej, smo ekipa 37, nas že trenutno je, tudi relativno mlada ekipa, gre za tudi novo tehnologijo, katero pač se v bistvu šele v zadnjih letih intenzivno uvaja. Sestojimo iz različnih profilov, veliko je matematikov, fizikov, programerjev, ekonomistov, tako da res lahko čim bolj celovito odgovarjamo na kompleksna vprašanja današnjega poslovnega okolja, teh dejansko veliko v zadnjem obdobju in so res najrazličnejša in je drugače, če bi imeli morda samo en profil, kar težko odgovoriti na vse, kar se dejansko pojavi. Izredno veliko damo na znanja, na strokovnost in temu primerno tudi pridobivamo redno certifikate iz v bistvu tehnologij, katere pokrivamo pred našim poslovanjem, tudi na tem področju tudi krepimo naše moči. Tako, zdaj pa že v bistvu pridemo na del, kjer bo Gorazd povedal nekaj v podjetju Normasoft, o sami Calculus 4 rešitvi in kako smo dejansko prišli pač mi skupaj. Gorazd, evo, kar izvoli besedo. Hvala.
Jaz najprej, očitno smo kar zadeli s temo in potrebami, ki jih imate, ker je zelo veliko udeležencev, se vsem že vnaprej zahvaljujem, da ste pripravljeni, da ste se prijavili, da lahko pokažemo, s čim se vse ukvarjamo in kjer vam želimo pomagati. Zdaj o Normisoft vsaj večina od vas pač ve, ker delamo skupaj. Jaz bi mogoče generalno rekel za tiste, ki mogoče malo manj spremljate, da smo pravzaprav z tem, kaj vse smo naredili, prišli do ene faze, da lahko rečemo, da smo eno najbolj kompletnih podjetij v Sloveniji. Pravkar smo zmagali na enem razpisu za kar veliko podjetje, eno, kjer so imeli zunanjo ocenjevalno komisijo, ljudi, ki so jim pomagali izbirati ERP, kjer smo bili povabljeni, bi rekel, vse, kar v Sloveniji šteje, pa smo z našimi rešitvami pravzaprav uspeli zmagati. Tako da res imamo veliko, vabim vas, da če imate kakšne potrebe, da nas javite, da nam javite. Dejstvo je, da mogoče niti ne vemo, ne veste, kaj točno delamo, pa smo sam kratek pregled naredili. Jaz sicer danes ne bom rekel več o Calculusu in Normisoft kaj govoril, samo to, da pregledamo, da veste, a ne. Dobro, poleg naše standardne rešitve Calculus 4, mi zelo veliko delamo z Androidom, zdaj mi imamo kompletna paletna skladišča, vse terminale za delo, mi imamo poštarsko podpisovanje dokumentov, mi imamo portal za ponudbe, delovne naloge, vse zelo veliko rešitev. Potem spletne portale, pa da boste prav razumeli, spletne portale tukaj za delo, direktno, dejansko delo s Calculusom, kjer lahko damo partnerjem, da naročajo, da pregledujejo vse direktno v Calculus, online zaloge, vse, kar je potrebno, pa računovodski, precej močen računovodski portal. Pravkar dajemo na trg spletno trgovino, pa boste rekli, verjetno, pa saj tega je cel kup, ne, mi imamo problem, ne, kako povezati, kako narediti dobre izmenjavo podatkov, zalogo spraviti pa to in smo šli načrtati precej dobro rešitev, ki se absolutno krmili samo iz Calculusa. Naslednja reč je B2BI, kar bomo danes predstavili. Kar se tiče Bizboxa, mi imamo že narejeno, poleg seveda izdanih računov pa prejema računov, imamo že naročila dobaviteljem, naročila kupcev, odpremnice, dobavnice, vse elektronsko, OCR, torej prepoznavanje dokumentov z enim sistemom za hitro knjiženje, kjer do 20–30% zmanjšamo čas za vnos dokumentov. Potem precej močno povezavo z firmo ETRAS, ki se ukvarja s proizvodnimi sistemi in delamo že prav precej velike proizvodne. Halkom, ki ni zgolj tisto, kar poznate od banke, njihov B2 portal vam omogoča še veliko avtomatizacije pri svojem delu in pa umetna inteligenca, ne. Zdaj v Calculusu še ni umetne inteligence, ampak mi pa že precej aktivno delamo na tem, da bomo pripravljeni, da čim prej začnemo uporabljati umetno inteligenco. In pa na splošno, naš cilj, seveda to, kar delajo vsi dobri, je, da vam spravimo do brezpapirnega poslovanja oziroma elektronskega poslovanja in čim hitrejšega dela, da ne zgubljate časa z vnosi podatkov in tako dalje. Lahko greva naprej. Oziroma, ja, sodelovanje. Zdaj, mi se zavedamo, da vsega ne znamo sami. Postavili smo si pravzaprav eno delovno nalogo, ponuditi uporabnikom našega Calculusa vrhunsko poslovno analitiko. Problem je pa v tem, da mi v tem ne vemo ravno dovolj, a ne, in da nismo kompetentni za te stvari. Naslednja odločitev je bila potem seveda poiskati specialiste za poslovno analitiko, kar podjetje B2BI gotovo je, in pa ponuditi cenovno ugodno standardizirano rešitev, ne. To je bil skupen cilj, to je bil najprej naš cilj, da nekoga najdemo, moram reči, da smo se z B2BI zelo hitro ujeli, našli skupne cilje in to, kar boste danes videli, bo gotovo zelo zanimivo. To sem imel jaz. Hvala.
Odlično, Gorazd, hvala ti za to predstavitev, pa tudi čestitke, ne, za uspešen pridobljen posel. Hvala. Ja, tako kot je Gorazd rekel, še en pomemben detaljček, ne, se pravi, tole posodobitev oziroma dejansko funkcionalnosti, katere bomo danes prikazali, boste imeli možnost videti v novi posodobitvi Calculusa 4, bo dejansko takole vidna ikonca Power BI-ja, s čimer boste pa se lahko potem povezali na portal in seveda dostopali do svojih podatkov, a ne. Zdaj, zakaj pa dejansko gre znotraj tega, ne? To se pravi, vemo, da živimo v izjemno turbulentnem svetu, ko rabimo imeti informacije vsak dan in vsak trenutek na dlani, nimamo več časa, da dejansko tam imamo konec koncev lahko cel kup ljudi zaposlenih v nekih analitičnih službah, kontrolingih, financah ali kaj podobnega, ali pa dolgotrajna priprava nekaterih analiz, v bistvu ni več za to ustreznega časa. Ideja je, to se pravi, da na vsakem koraku lahko pogledaš, kako gre poslovanje, kakšne imamo, ne vem, trenutno zaloge, kako je s terjatvami, odprtimi obveznostmi, kako smo na financah, a trenutno izražamo in poslujemo pozitivno ali negativno. In to se pravi, ideja je, da se z sodobnimi analitičnimi orodji povežemo na podatke, kateri pač nekje obstajajo, jih standardizirano, tako kot je že Gorazd prej povedal, obdelamo in tudi ustrezno prikažemo, in to na način, ki je, dajmo reči temu, uveljavljen v industriji in ki ga uporablja več kot 80% trga, ker je to tisti način, kateri je dejansko najbolj učinkovit. To se pravi, želimo imeti dnevno ažuriranost podatkov za različne module, katere bomo prikazali malo kasneje. Se pravi, zelo enostavno interpretacijo podatkov, hitro dosegljivost informacij na nekaj klikov oziroma na en klik in seveda posledično, da hitreje in bolje lahko sprejemamo naše odločitve. Seveda si želimo dostopne informacije in pa pri svojem delu želimo uporabljati tehnologije, ki so up to date, dajmo reči temu slovensko lepo besedo, ne? Ki so tiste, ki bodo tudi dejansko v prihodnosti nekako snovale in bile prisotne na trgu, da ne vlagamo v nekaj, kar je morda obsolet že danes in bo seveda pač v kratkem obdobju nekako zašlo in bom imel zopet težave pri tem, da bom uporabljal neko tehnologijo, ki jo bom mogel v kratkem zamenjati. Tako da tole, kar bo zdajle Aljoša v naslednjih nekaj slajdih tudi prikazal, je dejansko odgovor na te potrebe, ki jih je Gorazd predstavil na začetku in katere sem jaz zdajle na kratko opisal. Zdaj, da boste razumeli še mogoče čisto res visoko nivojsko, kako ta storitev in ta produkt deluje. Se pravi, imate vaš ERP, vaš osnovni osrednji sistem, v tem primeru govorimo o Calculusu 4. Mi skupaj z ekipo Normasofta te podatke prestrukturiramo, jih pretočimo v Microsoft Fabric storitev, nato povežemo poročila, standardizirana poročila, vam dodelimo dostope in na podlagi tega lahko dejansko dostopate s katerokoli napravo od kjerkoli na svetu, če temu želite, neprestano. Tako da podatki so vaši, vidite samo vaše podatke, imate samo svoj dostop do poročil in seveda toliko oseb, katere želite nominirati, da dostopajo do poročil in do tistih poročil, katere želite, do tistih lahko dejansko tudi dostopate. Nekaj sem že uvodoma povedal, ampak trenutno pokrivamo naslednje module, se pravi malo prodajo, veleprodajo, potem imamo celotne finance, terjatve in obveznosti in pa stanje zalog. Zdaj, glede na potrebe, ki se bodo pač morda odražale, nekako smo zaznali skupaj tudi z Gorazdovo ekipo, da so to tista področja, katera vas trenutno so najbolj pereče, najbolj zanimajo. Če bodo potrebe kasneje še po dodatnih modulih, seveda tudi to lahko podpremo, tako da tudi tukaj ni nobenih težav. Zdaj smo prišli v bistvu že do dela, kjer bom našemu Aljoši predal besedo, ki bo pa zdaj vas peljal skozi eno tako lepo zgodbo vprašanj in odgovorov, na katere si bo sam odgovarjal, da bo predstavil v bistvu, kako ta poročila najbolj enostavno uporabljati.
Pri tem bi vas pa še vse lepo povabil, da lahko sproti tudi postavljate vprašanja preko Q&A. Spodaj imate možnost postavljati vprašanje, ne preko normalnega četa, ampak preko Q&A rubrike, pa vam bomo pol ali vmes ali kasneje pač na vsa vprašanja tudi odgovorili. Evo, Aljoša, zdaj ti pa kar predajam besedo. Super, hvala lepa. Preden dam v deljenje zaslona tole, kar imam pripravljeno, se mi zdi prav, da povemo, da smo v našem podjetju zelo ponosni na to, kako znamo skozi podatke in informacije povedati zanimive zgodbe v ozadju, se pravi zgodbe o poslovanju, zgodbe o odločitvah. In se mi zdi izvrstna priložnost, da lahko tudi današnji webinar potem odvodim pač v obliki zgodbe. Tako da danes bom z vami v vlogi odločevalca, bodisi direktorja, vodje, ali pa v vlogi analitika oziroma nekoga, ki se z nekimi analitičnimi prijemi ukvarja, in imam podatke shranjene v Calculusu 4. In vedno imam dostop do teh podatkov, to nikoli ni bil izziv, vedno imam dostop do izvozov, vedno sem lahko in bom lahko pripravljal neke analize na teh podatkih. Izziv, s katerim se pa srečujem, da ponavadi moram kakšne podatke združevati, imeti kar nekaj znanja v Excelu s kakšnimi VLOOKUP funkcijami, malo črne magije tudi pomaga vsake toliko časa. Nekaj časa tudi čakam na kakšna osveževanja teh poročil, sploh s novim naborom podatkov, ko pride do nekega repetitivnega dela. In rado se zgodi, da včasih pridem na sestanek s kolegom, kjer na isto stvar, se pravi sporočili o isti stvari, gledava z dvema različnima številkama, ker sva pač oba po svoje interpretirala tisto, kar sva videla oziroma dobila. Tako da kar nekaj časa sem namenjal temu, da sem analize pripravljal in nisem imel dovolj časa, da bi se dejansko ukvarjal s samimi analizami oziroma še pomembneje sprejemal dobre in pravilne odločitve. Tako da v enem trenutku smo rekli v redu, potem pa vzemimo to rešitev in se priklopimo na naše podatke. Zdaj, zaradi tega, ker gre za enostaven priklop, je sam proces trajal praktično zame nič časa. Samo da preverim, a se vidi moj zaslon? Primož, ker mi malo nagaja nekaj. Se vidi, super, hvala lepa. Čez noč sem dobil dostop do portala, ki vam ga zdaj trenutno delim. To je tisto, kar je Primož prej kazal, da bo tisti gumbek, na katerega lahko pritisnete, vas bo popeljal na portal, z uporabniškim imenom in geslom se boste vpisali in pristali boste tukaj. Power BI, kot ga je že Primož opisal, je analitično orodje, ki se poveže na podatke, jih v ozadju med seboj smiselno poveže in prikaže na uporabniku razumljiv in enostaven način. Znotraj Power BI-ja obstajata dva nivoja poročil. Prvi nivo poročil je ta, na katerem se nahajamo trenutno, to je nivo nadzorne plošče, to je visokonivojski pregled poslovanja celotnega podjetja oziroma poslovanja na tistih modulih oziroma področjih, za katerega je rešitev izbrana. Drugi nivo, v katerega bomo vstopili v kratkem, pa je nivo poročil. Na nivoju nadzorne plošče tako vidim za izbrane oddelke, naprimer prodaja, finance, terjatve in obveznosti oziroma področje poslovanja, kakšna je bila moja uspešnost v maloprodaji, kakšna je bila moja uspešnost v veleprodaji, kakšna je moja uspešnost v finančnem smislu, moj celotni poslovni izid, prihodki ter odhodki in pa moja trenutna vrednost terjatev in obveznosti ter struktura zapadlosti in nezapadlosti teh terjatev. Vsak kazalnik ima seveda v ozadju zgodbo. Če pogledamo moje veleprodajo, se pravi, kjer gledam prodajno vrednost ali pa lahko tudi RRC, vidim, da sem v letošnjem letu oziroma v izbranem letu ustvaril dobrih 42 milijonov evrov prihodkov, v prejšnjem letu, to kar je moj cilj, pa 40 milijonov. Takoj mi pove, ali mi gre posel trenutno dobro ali slabo, z odstotkovnimi izračuni, zeleno seveda pomeni v redu, rdečo pa malo slabo. Na hitro v trendni črti tudi vidim v mesečnem pogledu, kakšen je moj trend poslovanja v letošnjem letu.
Se pravi, kljub temu, da je lahko trend padajoč, smo še vedno boljši od prejšnjega leta. Na levi strani me čaka pregled vseh poročil, ampak vsak ta plošček je tudi bližnjica do posameznih poročil, ker seveda vsak plošček ima neko zgodbo v ozadju, zakaj je tak, kakršen je. In nanj lahko pridem tako, da enostavno kliknem nanj. Danes bomo za ta naš demo poklikali po 3 različnih poročilih. Prvi, v katerega bomo vstopili, je torej veleprodaja, ker bomo analizirali našo prodajno vrednost, pa poskusili poiskati kakšno stvar, ki je sicer skrita v čem. Temu, čemu ne bi moral biti kos, če bi se lotev analiz na kakšen drugačen način. Torej, ob vstopu v tole poročilo, takole, pa zato, da bo lažje vidno, gremo v celozaslonski način. Trenutno je moj plošček, ta, ki sem si ga izbral, prikazan levo zgoraj. To je moj ključni kazalnik uspešnosti oziroma KPI, kar smo navajeni brati kot knjigo, levo zgoraj začnemo, je to moj ključni kazalnik, ki ga želim analizirati. Potem so podporni kazalniki, se pravi, kljub temu, da sem na strani, kjer analiziram prodajno vrednost, dobim še informacijo o razliki v ceni ter o prodajni količini. Je pa treba razumeti zdaj, kako je ta plošček, kakšna zgodba je v ozadju te vrednosti. Zato so vse ostale vizualizacije temu podporne, zato da ga razložijo. In na isto vrednost gledamo skozi različne dimenzije. Gledamo skozi dimenzijo časa, gledamo skozi dimenzijo trga, prodajnikov oziroma key account managerjev, ABC klasifikacijo artiklov in partnerjev ter produktne hierarhije. V našem primeru tukaj prodaja koles. Z barve me vodijo, zato da ves čas vem, kaj gledam. Temni del obarvane vrednosti na katerikoli vizualizaciji predstavlja trenutno oziroma aktualno leto. Tukaj ga boste videli kot SY, to pomeni selected year, svetlo obarvano pa prejšnje primerjalno leto oziroma to, kar sem si zadal za cilj, oziroma vedno ga bomo videli kot kratico PY, kar pomeni previous year. Naslovi me tudi vodijo, vem, da gledam v tem primeru, ker gre za demo podatke 2024 napram 2023 in trenutno smo ravno konec septembra, pomeni, da s temno modro spremljam uspešnost poslovanja podjetja na prodajni strani do septembra, seveda pa vidim, kaj me še čaka oziroma kaj še ni moj cilj za preostanka leta. Enako je potem razdeljeno tudi po trgih, lahko spremljam, kakšno uspešnost sem imel do prodaje na slovenskem trgu, kakšno sem imel to uspešnost lani in s temi manjšimi odkloni iščem zgodbe, ki me zanimajo. In dobra stvar Power BI-ja je, da je vsaka vizualizacija tudi filter oziroma razčlenjevalnik. Pomeni, da če mene zanima, zakaj je bilo julija, naprimer, manj prometa, kakor je bilo lani, lahko začnem spremljati zgodbo. Rečem, dajmo pogledati, kaj se je julija dogajalo in kliknem na julij. Če ste bili pozorni, ste videli, da so se vse vizualizacije prilagodile mojemu kliku in zdaj mi kaže zgodbo, kaj se je dogajalo julija leta 2024 napram juliju leta 2023. Tukaj se pa odkloni že malce večji. Na desni strani lahko takoj vidim, da se je kar nekaj odklonov zgodilo na trgu, dotično na Italiji, Sloveniji in Nemčiji. Pa rečem, v redu, dajmo pogledati, kaj se je tam dogajalo. Zato bom v nabor svojih filtrov, zato da bom razčlenil še svojo zgodbo, dodal Italijo, Slovenijo in Hrvaško, s tem, da bom zraven, tako kot smo sicer v Excelu vajeni, držal tipko Control. In si ustvarjam zgodbo. Zdaj mi ostali spodnji del vizualizacij kaže, kako sem posloval v juliju za Italijo, Slovenijo in Nemčijo. Ves čas lahko svoje nabrane filtre spremljam, tako da na katerikoli vizualizaciji navigiram na ikono lijaka, ki mi pove, za kakšen je kontekst moje zgodbe. Se pravi julij, 3 države in koledarsko leto 2024. Vidim, da imam v tabeli, tam, kjer je produktna hierarhija na najvišjem nivoju, se pravi na nivoju skupine, že prikazane v prvem stolpcu prodajo za trenutno leto, v tem primeru 2024, prodajo za lansko leto 2023 in pa nominalne in odstotkovne odklone.
Zaradi tega, ker mi barve rdeče in zelene zelo hitro povejo, kaj moram iskati, ker me zanimajo negativni odkloni, si lahko na zelo enostaven način tole tabelco oziroma matriko razvrstim drugače, in sicer me zanimajo tiste vrednosti, ki so imeli največji odklon od prejšnjega leta. Ta mi hitro pokaže, da so to gorska prednjevzmetna kolesa na nivoju skupine koles, ki sicer po prodaji niso najslabši. Obstajajo še slabše prodajane skupine, ampak imajo manjši odklon od prejšnjega leta. Trenutno me bo zanimalo, kaj se je dogajalo na gorskih prednjevzmetnih kolesih. In tudi, če za razliko od prejšnjih recimo analiz v Excelu, imam na voljo tudi celotno hierarhijo z vrtanjem v globino, tako da si lahko gorska prednjevzmetna kolesa enostavno razprem, pa vidim, katere produkte sem notri štejem. Razporeditev je enaka, kot je bila prej, to pomeni, da mi najprej pade v fokus kolo, ki ima največji odklon, to so e-kolo ZZT ženska kolesa, pa bom dodal še to v svoj nabor filtrov. Vidim, da so trije prodajniki oziroma key account managerji odgovorni za prodajo teh koles, Simona, Tadeja in Tomaž. Trenutno ima Simona največji odklon, tako da bom dodal v pogled še njo. Zgornja, trenutno sem prišel zdaj z cirka 7 kliki iz par milijonov vrstic na par 10 vrstic. Samo z intuitivnim in logičnim sklepanjem tega, kar me zanima. Zanima me, kateri so največji odkloni. Jaz sem s parimi kliki v sklopu celotnega modela vseh podatkov, ki jih imam v bistvu v kalkulusu, prišel do enega odgovora. In čeprav sem pri Simoni videl, da je imela v juliju res ogromen odklon, ker sem se lotil s tem, da sem začel vrtati v juliju, mi pa sistem že sporoča, ampak, poglej, januarja je bilo v redu, marca je bilo v redu, aprila in maja spet ni bilo tako slabo, par procentov, junija je bilo super, julij je edini problematičen mesec. Zdaj, moje prvo vprašanje tukaj je, zdaj, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja? Zdaj si že druga vprašanja, zgodbo še razpredam naprej, ali je bilo samo lani julija tako velika prodaja, da je nismo mogli doseči, ali se vsak julij to ponovi, pa je mi letos nismo dosegli. Ker se trenutno nahajam na strani, ki omogoča primerjavo 2 let, tega odgovora ne bom dobil na tej strani, ga bom pa dobil, če se zgoraj navigiram na pogled trenda. Če je stran imenovana Actual, namenjena temu, da primerjamo izbrani 2 obdobji, pa je analiza, ki se skriva na strani Trend, namenjena temu, da lahko spremljam gibanje, neodvisno od primerjave, spremljam gibanje prodaje v daljšem časovnem razponu. In če navigiram na isti artikel, kot sem prej, možnost imam seveda tudi preko stranske vrstice filtrov, ampak trenutno spoznavamo super interaktivnost orodja, lahko kliknem na električna kolesa in kliknem na e-kolo ZZT žensko ter spremljam njegovo gibanje vse od leta 2021 dalje. In kar se opazi je to, da je julija lani oziroma 2023 bilo tako veliko prodaje, je res vrh v celotnem opazovanem obdobju. Ali je zdaj to pričakovano, da se vsak julij dogaja? Ne. Ali je bila ta številka zaujet v letošnjem letu, je sicer stvar debate, ampak to, da je tak velik odklon, v resnici ni tako hudo, ker je sicer poslovanje bi bilo v ostalem delu leta pa pozitivno. Se pravi, lotil sem se čisto informativno spremljati, kje so bili moji največji odkloni na eni strani in potem poiskal še dodatno obrazložitev za en konkreten izdelek na strani Trend. In vse to sem naredil s parimi kliki. Če se vrnem zdaj na nivo nadzorne plošče, sem zdaj podrobneje na primer pogledal enega izmed mnogih scenarijev, do katerih seveda lahko pridemo v razdelku veleprodaje. Če bi zavrtal na primer v podatke v financah, da bi rad spremljal, moj celotni poslovni izid je trenutno zelo pozitiven, ampak kakšna je zgodba v ozadju? Se poročilo naloži,
In vidim, da vsak mesec poslujem zelo dobro, vsak mesec imam več prihodkov, kot pa imam odhodkov. Kako to vem? Tega, ker poslovni izid skozi čas narašča. In če želim dobiti boljšo razdelitev svojega poslovnega izida, ga lahko spremljam tudi po kriterijih prihodkov in odhodkov na sosednjem grafu. Oba prikazujeta časovno dimenzijo in razlika med prihodki obarvani temno in odhodki obarvani svetlo, ta razlika se pokaže kot kumulativna vrednost v prvem grafu. Zadnji total je tako hudo pozitiven, ker praktično vsak mesec poslujemo pozitivno. Enako prihodke in odhodke ter poslovno uspešnost potem spremljam lahko seveda po drugih kazalnikih, ki so povezani z glavno knjigo, to so stroškovna mesta, konti, izkaz poslovnega izida in vse, kar pa še zraven. Če se pa spet dotaknem tistega, kar ponavadi boli, to so negativni odkloni, si lahko rečem, ok, dajmo pogledati, kaj se je dogajalo marca in oktobra. S tem bom vplival tudi na svoj ključni kazalnik uspešnosti, da marec, pa oktober, s kontrolom oba označil, vsi grafi se prilagodijo. In opažam, da razlog, zakaj so seveda nizki, je zaradi tega, ker so bili odhodki mnogo večji od prihodkov in to po vseh stroškovnih mestih. Ključno vprašanje, ki se ga zdaj sem dobil eno informacijo, zgodba naprej, je pa dobro, ali je to vzrok tega, da so mi prihodki padli, ali pa odhodki narasli od kakšnega opazovanega obdobja. Razumem rezultat, ampak kaj je vplivalo na njega. Pri tem mi pomaga spet hierarhija spodaj, hierarhija poslovnega izida oziroma drugačnega pogleda na prihodke in odhodke, kjer pa imam prikazano, se pravi, kakšen je bil moj saldo v trenutnem letu, odhodki so seveda negativni, prihodki so pozitivni, hkrati podobno kot prodaja prej, mi pa odgovarja še na vprašanje, kakšni so bili odhodki in prihodki v prejšnjem letu, z ponovno pozitivnimi oziroma negativnimi nominalnimi in pa odstotkovnimi odkloni. Kar se hitro opazi je, da če sem imel letos 1.400.000 odhodkov, lani pa 1.700.000, je to zame dobro. Se pravi, odhodkov imam manj. Kako potem je moj poslovni izid letos slabši? Ja, prihodki so malo bolj padli kot pa odhodki. In to kar nekajkrat bolj. Letos sem jih imel slab 1 milijon, lani sem imel pa 2.200.000. In zaradi tega, ker so moje prihodki tako hudo padli, kljub temu, da so imam stroške nižje, je moj poslovni rezultat v teh 2 izbranih mesecih slabši. In sem spet do ene konkretne informacije, ki ima sicer v ozadju celotno glavno knjigo, s parimi kliki vse to sfiltriral in prišel do informacije dobro, se pravi, oboje je padlo, ampak prihodki preveč. Torej, če želim analizirati posebej poslovne prihodke, ker so te tisti, ki me skrbijo, lahko navigiram na levi strani, na stran prihodki in rečem, dobro, se pravi, zanimala sta me marec in oktober. Prva stvar, ki mi jo ta nova stran pove, da v resnici marec in oktober nista edina problematična meseca, ker sta problematična tudi januar in december. Se pravi, imam takoj malo širši nabor. To je bilo prej očem skrito, zdaj pa ne več. Enak kazalnik prihodkov se torej spet prikazuje po dimenziji mesecev, po dimenziji razreda prihodkov, stroškovnih mest, tokrat pa tudi partnerjev, s katerimi prihodke generiramo. Kar pomeni, da če jaz želim spremljati, zakaj je bil tak velik padec dotično marca in oktobra, spet si dodam to v svoj nabor filtrov, razširim oziroma zavrtam v kategorijo oziroma razred poslovnih prihodkov, pa vidim, da je sicer poslovnih prihodkov največji padec, tokrat bom svoj fokus dal na čiste prihodke od prodaje na domačem trgu in bom poiskal, tole bomo še malo razširili, tako, če grem z drsnico malce nižje, takoj vidim, da največji odkloni od prejšnjega leta prihajajo iz konta 7.6, ki ima na koncu 3, ali pa na koncu 2. Specifično so to govoreči konti, ki pomenijo ali prodajo druge opreme, ali pa prodajo pohištva. Če dodam pohištvo v svoj nabor filtrov, spremljam prodajo pohištva oziroma prihodki iz prodaje pohištva
v marcu in oktobru za posamezne partnerje. Če si partnerje natančneje ogledam, bom videl, da imam največji odklon pri partnerju Petrič & Company, kjer se potem izkaže, da sicer spet nekaj časa poslujem pa pozitivno, se pravi, sta problematična samo marec in oktober, nekaj malega september pa januar. Se pravi, če gledam s prizme marca in oktobra, Petrič, z njim poslujemo slabše, če pa spet zdaj se vrnem nazaj na začetek, rečem, ok, mene pa morda zanima to v celem letu, bom marec in oktober odstranil iz tega filtra in bo zdaj na Petrič & Company gledal celovito. Tam se pa zdaj zgodba spet spremeni. Vidim, da kljub temu, da imam slabše poslovne mesece, z njim sicer poslujem v redu. 26,2% bolje kot lani. S tem sem vas spet želel prikazati začel sem zelo enostavno in niti ni nujno, da se z vsakim vprašanjem tako globoko zavrtam v informacije, ampak imamo vedno možnost sami sebi odgovarjati in razpredati zgodbo, ugotavljati stvari, tako kot jih prej na takšen način morda nismo uspeli. Če se vrnem še za zadnji primer na našo nadzorno ploščo, pa bomo zdaj na koncu vstopili še v svet terjatev in obveznosti. Zdaj vemo, da nekatere prihodke imamo slabše v določenih mesecih, ampak ali terjatve na to kakorkoli vplivajo in kakšna je njihova struktura, lahko do njih dostopim, tako da ali kliknem na ploščico, ali pa, dajmo za spremembo, na levi strani tudi navigiram na stran terjatev in obveznosti. Ko se poročilo odpre, so pa tukaj spet črpani podatki iz glavne knjige, specifično seveda za skupino Pontov 2, kjer imamo stanje na dan terjatev in obveznosti. In prva stvar, ki jo ta stran na veliko sporoča in je njen namen, je, da z en prehiter klik, se bomo hitro vrnili, da z rdečo barvo zelo na glas pove, s čim se moramo ukvarjati. Za določene stranke verjetno tudi same veste, da se ne držijo plačilnih rokov in pogojev, no, ta stran je namenjena temu, da če vemo na približno, da se nekdo tega ne drži, nam pa to pove, kako hudo to stanje v resnici je. Na levi strani spremljam terjatve in obveznosti glede na njihovo strukturo, nezapadlih in zapadlih. Razdeljene so vnaprej določene razrede zapadlosti, tiste, ki so, in pa potem sklop spremljanja terjatev po partnerjih in po času, ter sklop spremljanja naših obveznosti spet po partnerjih in po času. Ker se bomo zdaj bolj fokusirali na terjatve, bom začel pri terjatvah. Največji problem je seveda prvi partner, ki ima en cel kup zapadlih terjatev, tako da prvo sporočilo seveda je že prepozno se bomo s tem začeli ukvarjati, tako da je danes zadnji dan. Če ga dam v nabor filtrov, bom videl njegovo obnašanje v času, v katerem mesecu je nazadnje so še odprte zapadle terjatve, se pravi od kdaj, predvsem pa v katere razrede to spada. In prva stvar, ki mi jo tudi ta stran pove, da je s tem partnerjem imamo samo terjatve, ne pa tudi kakršnihkoli obveznosti, tako da lahko specifično za tega partnerja morda raje navigiram na stran terjatve in pogledam to skozi prizmo samo terjatev, ne pa neke kombinacije in soodvisnosti glede na obveznosti. Tako da, če grem na terjatve, me bo pričakala podobno, malo obrnjena struktura, ampak je razlog za to, kjer spet spremljam terjatve po strankah, terjatve po času, v razredih zapadlosti, ter pomembnejše, na voljo imam tudi vse vezne dokumente, račune in tako naprej, ki so za izbranega partnerja, ki so povezani z izbranim partnerjem. Če si spet izberem na primer prvega partnerja, s tem, kjer imam največ problemov, pa rečem, v resnici se bom ukvarjal najprej s telimi 65.000 evri, kar nakazuje na zapadlost nad 90 dni. Če dodam v nabor filtrov še torej ta razred, me spet orodje opozori, vem, da si štartal iz tega partnerja in te zanima nad 90 dni, ampak to ni edini partner.
s katerim imaš podoben problem. Tako da mi takoj lansira orodje, daj razmišljaj morda še o tem. Če zato dodam še tega partnerja v naš sklop, vidim, da imam nekaj zapadlih terjatev še iz marca, večina jih je pa iz aprila, in če bi želel točno vedeti, o katerih dokumentih se moram pogovarjati, lahko pa zdaj naprimer dodam v nabor filtrov še marec, rečem, ukvarjal se bom najprej s tistimi, ki so najdlje zapadli, in dobim takoj seznam knjižb in vezanih dokumentov, ki pritičejo skupnem znesku. Seveda, kot sem na začetku povedal, to poročilo je namenjeno, da se nekdo z njim aktivno ukvarja in skrbi, zdaj bom z klikom v belo prazno polje počistil vse vizualizacije, nekdo mora skrbeti, da tale rdeča številka, vrednost tega stolpca, začne v času padati. In tako merimo svojo uspešnost. Enako seveda ne bomo šli v podrobnosti, imamo pa možnost nadzorovati sami sebe, kako pokrivamo svoje lastne obveznosti, komu smo dolžni in od kdaj imamo nazadnje zapadle obveznosti. Tako da jaz upam, da sem vam v tem kratkem demotu na teh 3 poročilih uspel prikazati, kako sem sicer začel z nekim osnovnim pogledom, potem pa z nekaj hitrega vrtanja v globino, klikanja, ustvarjanja zgodbe, prišel in v resnici odgovoril na relativno kompleksna vprašanja. In prišel sem do ene resnice. In vsi, ki uporabljajo ta priporočila, lahko pridejo do te iste resnice. Tako da sem hiter, učinkovit in se pravilno odločam. To je zgodba, skozi katero sem vas želel danes popeljati. Super, hvala ti, Aljoša. Ja, izjemno učinkovito in hitro si v bistvu predstavil, kako poslujemo, ne? Tako da se konec koncev tudi kolegi v podjetjih lahko hitreje odvijajo. Ne? Res je. Zelo hitro pridobi vse. Včasih uspešnost, ne? Kako hitro preide podjetje na to, da se na kolegiji odpre najprej Power BI. Točno tako, ja. In v bistvu lahko bi se šli še morda postavljeno dodatnih vprašanj in Aljoša bi dejansko na njih lahko z nekaj kliki odgovoril. Ne? In to je že prva v bistvu prednost uporabe tovrstnega orodja. In pa verjetno ste slišali, sicer ste slišali, kot da je Aljoša nekaj tipka v ozadju, ne? Ampak dejansko ni tipkal nobenih stvari, vse, kar je uporabljal tipko CTRL in pa klik na miški. In to je to. Ne? Tako da ni bilo dodatnega kakršnega koli pisanja, da je prišel do teh informacij, katere je dejansko vam prezentiral. Zelo ste radovedni, kar imamo zelo radi na webinarju. In bom čez dejansko vaše vprašanje, ki si postavili, šel tudi še malenkost kasneje čez, ko da jih boste vsi slišali, pa da se pogovorimo, glede njih, če morda še kakšna nejasnost. Tako da zdaj pa samo še zaključimo ta del, pa da zaključimo vsaj ta del formalni predstavitve. Se pravi, videli smo zelo preprosto uporabo, zelo hitro pridemo in učinkovito pridemo do informacij, katere potrebujemo pri sebi. Standardizirana vizualizacija je povezana s to preprosto uporabo. Kaj tle mislimo? To se pravi, videli ste poročila, na kakšen način izgledajo. To so dejansko ta poročila, katera boste tudi vi pri sebi dnevno lahko uporabljali. In ta poročila so bila pretestirana že kar na velikem delu tržišča, kjer mi delujemo. In to so najboljši pogledi, katere pač večina teh podjetij uporablja, da odgovori na večino svojih vprašanj. To se pravi, dejansko je zelo malo tistih, kateri bi si pa želeli nekih dodatnih prilagoditev in na podlagi tega morda imeti pol neko custom rešitev, katere seveda tudi nudimo, ampak seveda pač po malo drugačnih pogojih, ampak tukaj dobite dejansko tisto, kar je, dajmo reči, v industriji uporabljeno in tisto, kar večina strank oziroma uporabnikov dejansko potrebuje pri svojem delu. S tem konec koncev dobite tudi najboljše prakse in ste nekako na varni strani, da ste up to date tudi z industrijo in z vsem, kar se dogaja dejansko, kakšni trendi so trenutno v poslovni analitiki. To je še en izmed delov, ne? To se pravi, mi bomo konstantno tudi ta poročila posodabljali in z naročniškim modelom, kakršnega smo si tu zamislili, dejansko tudi
ohranjate ta stik z najboljšimi praksami tudi naprej. Zdaj, hitra namestitev in implementacija, torej kot sem že omenil, samo sodelovanje z Normasoftom in tovrstno partnerstvo nam omogoča, da ekipa Normasofta pozna vsakega od vas v bistvu do podrobnosti, in vaše podatke. Mi na drugi strani poznamo tehnologijo in vemo, kako zadeve učinkovito izpeljati, da vam bodo poročila ustrezno delovala. In tu dejansko iz vaše strani ne potrebujemo vaše velike involviranosti. Ne rabite nam kazati in govoriti vaših definicij, ker za to poskrbimo skupaj z Gorazdovo ekipo. In vi dejansko, ko izvedete naročilo, se ta zadeva relativno hitro izvede in dajmo reči, da v roku enega tedna že lahko gledate, verjetno tudi že prej, že gledate svoje poročilo. Boljši pregled poslovanja in hitrejše sprejemanje odločitev, mislim, da je bilo že dovolj jasno predstavljeno in v ta del niti ni potrebno iti. 24-urni dostop iz vseh naprav, tu lahko tudi odgovorim na vprašanje, ki se je pojavilo vmes, ko je Ljoša govoril, sem že nanj odgovoril. To se pravi, dejansko so ta poročila dostopna iz katerekoli naprave in kjerkoli pač na svetu, kjer imate dostop do interneta. In pa seveda, da imate ali dostop do Power BI-ja, do portala, kamor vas pripelje povezava, katera je nameščena znotraj Calculusa, oziroma tudi konkretno je lahko dostopna samo preko vaše mobilne naprave, oziroma seveda iz katerekoli mobilne naprave, operacijski sistem tu ni težava. Ugodna cena, o ceni se bomo pogovarjali seveda pač individualno, tako da jaz vam bom zdaj sprožil eno anketico. Samo trenutek, da se mi odpre. In vas bom povabil, če vas zanima pač dejansko ponudba ali pa še kakšna dodatna informacija, da se tu prijavite, oziroma vmes med predstavitvijo so bila že vprašanja, če boste lahko prejeli gradiva in pa posnetke. Ja, seveda, vsi prijavljeni prejmete posnetek, gradiva pa tudi predvsem tisti, kateri se boste tudi poklikali, da želite nekako videti, kako to dejansko izgleda tudi cenovno in da vas zanimajo pač dodatne informacije. In to bomo potem Gorazdova ekipa oziroma naša ekipa vas poklicali in se bomo zadeva še podrobneje dogovorili. Torej, kako priti, oziroma malo še o poslovnem modelu, se pravi, mesečna naročnina je odvisna od števila izbranih modulov, števila uporabnikov in pa izbranega paketa vezave. Posledično vam tudi dejansko zdaj ne kažemo vseh detajlov cenika. Potem, kar je pomembno, tekom naročnine lahko spreminjate in poljubno odvzemate, dodajate module in pa seveda število uporabnikov. Temu primerno se spreminja pač tudi cenovni paket, katerega se vam dodeli. In morda je tu tudi priložnost, da začnete z manjšim številom in postopoma, ko se boste navadili uporabe, boste dodajali in s tem tudi pač si morda poenostavili vaš sistem same analize. Vir podatkov je izključno vaš ERP sistem, to se pravi v primeru Normasofta je Calculus 4. Seveda mi znamo delati tudi z ostalimi ERP sistemi, tako da če si želite tovrstnih poročil na drugih sistemih, nas lahko seveda kontaktirate. Tako da tudi ta zadeva ni problematična. Omogočamo vam garancijo na zadovoljstvo. Po vklopu poročil in ko prejmete dostope, en mesec brezplačno uporabljate, poročila jih testirate in potem se odločite, ali boste sodelovanje podaljšali ali ne. Se pravi, če si malo strnemo zdaj, kako bo dejansko naše sodelovanje in pa nadaljnji koraki izgledali. To se pravi, na začetku je naročilo z vaše strani ali Gorazdovi ekipi ali ekipi B2B-ja. Potem sledi seveda implementacija strani Gorazdove ekipe in pa nas, to mi v ozadju naredimo. Mogoče vas zdaj pokličemo, da kakšne vaše posebnosti vseeno zajamemo, če ste morda le malo drugačni. Potem pa dobite dostope za uporabnike, katere pač ste prijavili, sledi testno obdobje enega meseca in potem seveda ali se odločite ali ne, pametno poslujete oziroma ne. Tako da to je ta del. Zdaj bi se pa jaz v bistvu vrnil še, da gremo, tisti, ki niste uspeli pogledati vseh vprašanj, gremo čez njih, to se pravi, kateri sistem podpira mobilna verzija Android ali tudi iOS, se pravi, operacijski sistem na nobeni napravi ni problem, če le imate dostop do interneta in seveda dostop do portala Power BI ali aplikacije Power BI.
Kje se nahajajo podatki? Ja, to je zelo dobro vprašanje. To se pravi, podatki se nahajajo izključno na serverjih Normasofta, tam, kjer se že nahajajo danes, potem pa se pretočijo v Fabric oblačno storitev in je to enotno za vse stranke, to se pravi, nahajajo se v oblaku, če temu tako rečemo, v Microsoftovem okolju. Torej, nobene infrastrukture za dostop do teh podatkov pri vas ni potrebna nobena dodatna inštalacija ali karkoli, za vse skupaj poskrbimo mi. Če lahko pridodam, če bi pa izrecno želeli, se pa menda da tudi pri njih to izpeljati, ne? Če bi izrecno hoteli, seveda, to gre potem za malenkost drugačno rešitev, ampak smo seveda tu prilagodljivi in če želite imeti podatke izključno, da niste naklonjeni oblaku in podobno, seveda lahko to za vas tudi posebej uredimo. Ja. Ok, tule je bilo vprašanje vezano na PowerPoint, potem, gledamo vedno, to se pravi primerljiva obdobja, Aljoša je kazal recimo določen datum, to pomeni, da je vedno primerjeno isto obdobje tudi v preteklem obdobju. Glede na to, kaj ste izbrali, ali je to kvartal, ali je to mesec, ali je dan, vedno se gleda primerjalno obdobje tudi leta poprej. To se pravi, imate izbrano leto, če ste izbrali pač leto 2025, primerjate s preteklim letom, če bi izbrali leto 2024, primerjate potem z letom 2023. Zelo dobro mi je bilo vprašanje vezano na katere vrednosti se noter, pa morda mi bo tudi Gorazd tu pomagal. Milena Flajs je vprašala, če so vrednosti brez DDV oziroma ali lahko vrednosti vzamejo sami. Zdaj bom jaz odgovoril iz svojega vidika, to se pravi, vzamete tiste vrednosti, katere so v Calculus 4. Seveda pa jaz mislim, da smo Gorazd tudi tu prilagodljivi, če bi nekdo želel brez DDV ali z DDV-jem gledati, to zadevo lahko tudi prilagodimo. Se strinjaš? DDV ni stvar nekih poslovnih poročil, ne? Vse skupaj, tako da če bi jaz mogel zdaj oceniti, pa moram reči, da kljub temu govorim malček tudi na pamet, ker čisto točno vem, kako je narejeno, bi pričakoval, da so brez DDV-ja, ne? Recimo pa, da je lahko tudi, zagotovo je pa lahko drugače tudi. Če bi nekdo želel, ne? Ja. Tako je, ok. Super, potem pa za nekoga še z zamudo, pa morda tudi za koga drugega, torej infrastrukturno, morda tudi dam raje ta slide gor, da se bomo razumeli. To se pravi, arhitektura rešitve gre, da so podatke črpamo iz vašega ERP-ja, se pravi, nekje so v ozadju podatkovne baze, ustrezne strukture tabel, mi to seveda uredimo, da je zadeva učinkovita, se to prečrpa v Microsoft Fabric, se naredijo podatkovni modeli, en del torej na sami Microsoft Fabric delu, drug del semantičen model pa na Microsoft Power BI in na podlagi tega pač gledate samo svoje podatke. Kar je morda pomembno povedati, tudi če imate več različnih oseb znotraj vašega podjetja, ki smejo določeni gledati samo prodajna poročila ali pa znotraj poročila samo določene sekcije, seveda to lahko uredimo in vsak lahko dobi dostop samo do tistih podatkov, kateri so njemu pač pomembni in do katerih sme dostopati. Ta del se tudi uredi. Posnetek predstavitve smo povedali. Strukture, ki so prikazane v poročilih, so vezane na šifrante v Calculus ali lahko definiramo tudi Power BI. Ta del pa moramo se zavedati, morda imamo kakšne naprednejše uporabnike. Poročila so, kakršna so, to se pravi, so standardizirana. Če želite iti v, dajmo reči temu, custom svet, se seveda tudi temu lahko prilagodimo, vendar to potem niso več ta standardizirana poročila, katera gledate in lahko potem morda svoje metrike in dodatna poročila nadgrajujete tudi sami. To se pravi, odgovor na vprašanje, strukture so takšne, kakršne so znotraj Calculus 4, potem se dajo ustrezne metrike in pol imate na filtrih in pa na poročilu zadeve, katere so standardizirane, pač podane že znotraj samega produkta. Gorazd, bi tle ti kaj hotel še dodati morda? V resnici ne. Ok, dobro. Točno tisto, kar je potrebno. Dobro, potem pa, če gremo še naprej, to se pravi, kako je z napovedjo cashflowa. Mi te storitve omogočamo, tako da dejansko imamo tudi modul za napovedovanje cashflowa. Ta zadeva zaenkrat se še ni izkazala, da bi bila zanimiva za širši krog občinstva. Če pa to potrebujete, se lahko pa tudi na tem segmentu pogovorimo in pogledamo, kako bi vam lahko šli nasproti, pa morda dodamo to tudi v ta produkt, če vas bo seveda za to več.
Če smem jaz pridodati, zelo velikokrat je vprašanje tudi za nas, kaj pa cash flow. Zdaj bo malo tako, ampak ko pa vprašamo, kaj bi pa radi imeli točno, a ne, je pa dostikrat, da ne dobimo odgovora, kaj se je, a ne. Torej, definitivno cash flow je že tudi na nek način bi morala biti lastnost kalkulusa 4 in se je treba pač dogovoriti, katere podatke. Jasno pa, vi ste še boljši v tem, kar pomeni, da poti je zdaj kar veliko, da se dobijo ustrezni in želeni podatki, a ne. Tako in predvsem tudi uporablja moderne tehnologije, predvsem za napovedovanje glede na trende, ne. Dobro, potem je bilo vprašanje, dobro, imamo CTRL pa miško na računalniku, kaj pa tablica, in je že Aljoša dobro odgovoril, da v bistvu tudi mobilne naprave omogočajo ustrezno prilagoditev, pri čemer naj povemo, da mi naredimo vedno tudi prilagojeno verzijo za mobilne telefone, lahko gledate pač v sami aplikaciji Power BI, lahko imate pa pač, to se pravi, prav prilagojen pogled za mobilne naprave. Kaj so moduli? To se pravi, rekli smo maloprodaja, veleprodaja, finance, terjatve in obveznosti, zaloge, to je pač ta del modulov, katere smatramo. Kako je glede posodobitve, na koliko časa? To se pravi, vedno se pretočijo podatki po noči in se, to se pravi, naslednji dan gledajo podatke do današnjega dne. Tekom noči se izvedejo vsi ETL postopki, prenosi podatkov in naslednji dan lahko že sveže gledate podatke za prejšnji dan, pogostejše, zaenkrat pač se potrebe niso pojavile, da bi bilo to pogostejše. Torej, če imate podatke danes pri nas, je lahko rešitev pri nas, je odgovor da, tako kot sva zgoraj rekla, bomo seveda pač potem mogli zadeve malenkost prilagoditi, ampak seveda se lahko pogovorimo. Cash flow simulacija stanja na določen dan. Ja, seveda se lahko simulacije tudi izvajajo, ampak z predstavitvijo oziroma z funkcionalnostjo, katere danes nismo predstavili, tako da ta del niti ne bi zdaj dodatno še predstavljali. Drži, ja, cash flow bi mogoče lahko predvidevali zamude plačil za kupce, ki zamujajo s plačili. Drži. Morda vas tu povabim, mi imamo na naši spletni strani dostopnih kar nekaj še webinarjev in ravno to, kar je Zara zelo dobro pač opisala in napisala, smo mi že predstavljali v enem izmed preteklih webinarjev in to leto smo imeli kar nekaj, ravno iz tehnologij, ki omogočajo podobne simulacije in pa predvidevanja na podlagi preteklih podatkov. To se pravi, seveda smo pač podjetje, ki se ukvarja z analizo podatkov in znamo pač zanalizirati vaše preteklo poslovanje in na podlagi tega seveda predvidevati, kako bo šlo vaše poslovanje v prihodnosti. Tako da to smo zelo dobro prikazali v bistvu na webinarju ravno na temo denarnega toka, tako da vam predlagam, da si ogledate ta webinar, pa boste več informacij izvedeli, potem pa kar klik in nas kontaktirajte, pa vam bomo z veseljem tudi predstavili v bistvu, kako zadeve izgledajo podrobneje. Če želite, prijavite se na novice, ki so pač dostopne tudi na spletu. Redno vas obveščamo o informacijah, ki so pomembne v BI industriji in katere so novosti, tako da, če se boste tam prijavili, boste izvedeli v bistvu vse, kar je pomembnega in pa tistega, da ne boste karkoli zamudili. Danes je težko v bistvu slediti vsem informacijam na prevečih kanalih, tako da predlagam, da se prijavite. Vesel sem te še informacije, ki je nekdo rekel, da je zelo vesel, da včasih so se te rešitve odvijale v Accessu oziroma Excelu in ja, drži, danes je to veliko hitreje in mislim, da res lahko z takim sodelovanjem, kakor smo ga stkali tule z podjetjem Normasoft oziroma s tem, da se nekako posodobite in začnete uporabljati novejše tehnologije, pridete bližje v bistvu do našem svetu in predvsem hitreje pridobivate tiste informacije. Tudi veliko znanja ne potrebujete, da vse skupaj lahko obvladujete. Tako da, morda še en pomemben vidik, tamle, ko smo rekli, da greste na testno obdobje, seveda vam nudimo izobraževanje, kako se ta poročila uporabljajo. Tako da Gorazdova ekipa razloži, kako so pač podatki v ozadju, mi razložimo, kako se uporablja orodje, tako da v bistvu dobite vsa navodila, kako s temi tehnologijami postopati, da boste lahko pri svojem delu kar se da učinkoviti. Tako, zdaj pa nekako smo prišli skozi naš čas.
Najlepša hvala vsem, ki ste se udeležili današnjega webinarja. Posebej hvala Gorazdu, hvala za sodelovanje nasploh in za partnerstvo, tako da se veselimo nadaljnjih korakov, ker imamo kar kakšne še ideje za naprej. Gorazd, hvala ti. Enako pa, da pohvalim Aljoša še, mislim, jaz sem se še danes tudi kaj uporabi naučil zraven, tako super. Fajn. In pa Aljoša, hvala tudi tebi, da si nas res lepo popeljal čez to zgodbo in zelo kratkem dejansko predstavil celotno poslovanje podjetja in s čim se naj ukvarjajo. Hvala ti. Se pravi, bilo je veselje. To počnemo vsak dan, pa mi uživamo v tem, tako da. Tako. Ok, najlepša hvala še enkrat, pa lepo se imejte še naprej. Lep dan, živjo. Hvala, čau.